Če hočemo izdelati nek izdelek, seveda na začetku najprej rabimo neko idejo, nato skico, nato pa se lotimo nekega načrta. Seveda včasih lahko preskočimo načrt, če gre za enkratno izdelavo in malo improviziramo. A kakor hočemo imeti več kot en izdelek, pa mimo načrta ne moremo. Včasih je kar najlažje ga narisati. Zato se tudi pri pouku tehnične vzgoje v osnovni šoli učimo tehničnega risanja. Tukaj si bomo zdaj pogledali, kako rišemo pravokotno projekcijo. Risali bomo načrt tele škatlice. Kaj se potrebujemo? Najprej, preden začnemo risati, nujno čiste roke. Nato en svinčnik, ki je mehak, en, ki je trdi, se pravi B in H, ali pa HB in H, ali pa HB in B. Nato, če imamo neke okrogline, še stilo, dirko, najbolje, da je sploh ne uporabljamo. Če pride do napake, zavežemo načrt in gremo od začetka. Ter šilček, ker mora biti vedno konica na našem svinčniku lepo osa. Ni nič narobe, če šilimo med samim delom. Torej, rabimo še dve ravnili in list papirja. Kot vidite, sem se tukaj že predpripravil, natisnil celo šablono, kar pa lahko seveda tudi narišemo. Gre za preprosti izhodiščni križ. Imamo levo in desno odmik za 10 mm. Tukaj od sredine navzgor 10 mm in navzdol. Pol moramo vedeti, da v tem kvadrantu, temu rečemo tloris, zgoraj imamo naris in še stranski ris. Kaj pa pravzaprav to pomeni? Ja, vsak predmet, če ga gledamo, tloris, oziroma po domače ptičja perspektiva, pomeni, da ga gledamo od zgoraj. Naris, pač ta predmet preprosto preko te vodoravne črte prekopicnemo za 90 stopinj in ga narišemo. Pri stranskem spet za 90 stopinj in ga narišemo. Torej, če se vrnem našemu preprostemu objektu tej škatlice, najprej se bom odločil, kje je pri tej škatlici za mene tloris. V tem primeru bom rekel, da je tako. Se pravi, bom narisal mero, obrnil, narisal in spet narisal. Preden začnem pa risati, ne pozabiti še, da imamo pogosto pri načrtu še glavo, oziroma včasih imenovano tudi nogo, ki jo ustrezno izpolnimo. Če gre za predmet velikosti, ki jo lahko spravimo na list papirja in je lepo čitljiv, je merilo 1:1 v tem primeru. Dovolite, da menjam list papirja. Torej še enkrat, roke čiste, delovna površina čista, svinčniki ošiljeni in gremo. Naš predmet, zdaj smo se odločili, da ga bomo risali tako, postavimo iz pogleda tloris, se pravi pogled od zgoraj, izmerimo najprej eno mero, v tem primeru gre za 40 mm. Izmerimo iz notranjega kota pomožnih črt 40. Narišemo vzporednico. Če slučajno ne veste, kako se riše vzporednice, boste našli povezavo do kratkega filmčka, ki vam to razloži. Vzporednico rišemo do srednje napične črte. Naprej vzamemo mero drugo, v tem primeru gre za 55 mm. Spet odmerim od tega sečišča pomožnih črt, ne od središča glavnega križa. Smo rekli 55. In spet narišem vzporednico.
ni najboljše bilo. Boljše bo tako. Nič narobe, če kaj predamo ravnilo. Važno je, da smo natančni. Pri napični sporednici, pri tlorisu, rišemo vse do vrha sporednico, pomožno črto. Tako. Tloris je že skoraj končan. Vse, kar rabimo je, da z B svinčnikom, ali pa z našim pač malinkost bolj mehkim svinčnikom, privlečemo vidne robove. Začeli bomo recimo z tem. To je tale rob, vidimo. Se nahaja tukaj. Naslednji rob, ki je tale rob. To bo tukaj. Naslednji bo recimo tale rob. Je tukaj spodaj. In še prestane tale rob tukaj, ki pa je seveda tukaj. Ima grede, ni treba dvakaj preleč, kot zdaj jaz tukaj delam, važno je, da se lepo vidi. To je pa seveda odvisno od vašega pisala in vaše močino svinčnikov. Naprej, tloris je narejen, gremo v naris. Se pravi, smo rekli, naš objekt, ki ga imamo tukaj v tlorisu, samo za 20 stopin obrnemo napično vzgor, nič ga pri tem ne obračamo, samo prevržemo za 90 stopin. In kaj vidimo? Aha. Tale rob in tale rob bo že na teh napičnih črtah. Manjka samo še tale rob. No, pa dajmo ga izmeriti. Gre za 20 mm. Spet izmerim z H svinčnikom. Delamo pomožne črte. 20 mm. In spet naredim sporednico. Delam sporednico vodoravne črte tokrat. In ko delam vodoravne sporednice, v narisu narišem pomožno črto vse do stranskega risa. Pravi prek. Tako. Naris smo že skoraj končali. Rabimo samo še privlečiti vidne robove. Se pravi, kje je recimo tale rob. To vemo, da je tukaj. Pa privlečemo. Naslednji rob bo tale rob. Je tukaj spodaj. Ga privlečem. Naslednji rob bo recimo tale tukaj. Pride še tale rob, ki je seveda tukaj. In imamo že tloris, naris, ostane še stranski ris. Zdaj bi malo si koga verjetno zamikalo, da bi šel, ja, se pravi, tloris je tako,
Nali se tako, stranski rez spet samo prevržem prek, da narišem. Se pravi, vedno samo prevržemo prek za 90 stopinj. Zdaj, lahko gremo pa merimo te razdalje, ampak zakaj bi, če smo to že naredili? Kaj smo naredili? Ja, tukaj smo v tlorisu. Vse, kar rabimo, je, da tole, ko imamo tukaj odmik 10 mm in 10 mm, povežemo za črto. To je črta, pol pride pod kotom 65 stopinj. In če sedaj naredimo sporednico tej črti, sicer tako, da bo sporednica tekla skozi naše vodoravne črte, ki se dotikajo napične osi v tlorisu. Spet H svinčnik. In se konča tukaj zgore. Tako. Vzajmo še eno sporednico in sicer sporednico napične črte. Da recimo takole. Tako. In že imamo mero preneseno na stranski rez. Vse, kar imamo še zdaj, so samo privleči te robove. Se pravi, še enkrat tloris, nares, stranski rez, 95 obrnjeno. Kjer je rob? Najprej gremo recimo spodni rob. Spodni rob se nahaja tukaj. Ga privlečemo z B svinčnikom. Pol recimo, ki je tale rob. Tale rob bo tukaj seveda. Ki je tale rob. To je tukaj. In kje je še zadnji rob, tale, je pa tukaj. Tako. In načrt najbolj preprostega predmeta kvader je končan. V naslednjem filmčku si boste pa lahko pogledali, kako narišemo kak bolj zahteven predmet.